Dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Moje ime je Marička, sem osebna trenerka. Danes vas bom popeljala skozi primer treninga za naše celo telo. Vse, kar si morate zagotoviti, je le malček več prostora za nemoteno izvajanje vaj ter seveda podlago. Po potrebi pa si tudi pripravite stekleničko vode. Trening bo potekal intervalno in sicer vsako vajo bomo izvajali 45 sekund in se takoj pomaknili brez pauze na naslednjo vajo. V celoti pa ti bo trening vzel 15 minut. Pa kar začnimo s prvo vajo našega treninga, poskočni janez, ki pa ne bo poskočni, ampak bo odmik nog na stran z zamahom rok nad glavo. Vzdržujte zravnano držo, roke držite spuščeno v telesu in noge postavite v ozek razkorak. Z vdihom najprej na stran ponesite eno nogo, medtem ko druga ostaja na mestu. Hkrati pa zamahnite z rokami nad glavo. Z izdihom se hitro vrnemo v začetni položaj in enako ponovimo še z drugo stranjo. Ohranjajte nevtralno držo hrbtenice, odprti prsni koš ter napete trebušne mišice. Pogled pa naj bo usmerjen naprej. Rezani poskočna vaja je pa kljub temu dobra vaja za kardiovaskularno vzdržljivost, pri tem pa seveda ustvarimo nekoliko hitrejši ritem, ki ga zdržimo od začetka do konca. Brez pauze se spustimo hitro na tla in pripravimo visok plank za vajo Hover the Plank. Roke postavite v razkorak neposredno pod ramena. Ohranite ravno lego hrbtenice od ramen do stopal. To je vaš začetni položaj. Z izdihom stopite z nogami naprej, stisnite trebušne mišice, ampak ne odlagajte kolena tla. Pri tem pa seveda pazimo, da ne ogrozimo drže hrbtenice. Z vdihom se vrnete nazaj v začetni položaj planka in nadaljujete z dinamičnim gibanjem stopanja naprej in nazaj. Trebušne mišice držite tekom gibanja ves čas napete in zravnano hrbtenico. Dihajte skladno z gibanjem in ustvarite ritem, ki ga lahko držite od začetka do konca. Skratka, odlična dinamična vaja. Sledi vaja polovičnega vojaškega poskoka brez skakanja. Za razliko od polnega se bomo spustili v plank in nazaj v stoječ položaj z dvigom na prste. Pazite, da usmerite pozornost na pravilno izvedbo in napetost mišic celega telesa. Vdih sledi v fazi spusta, plank, medtem ko izdih pri dvigu na prste. Vaja, pri kateri boste zgradili moč in vzdržljivost. Če vam ta polovična izvedba ne povzroča težav, jo napravite v polni različici. Ustvarite ritem, ki ga lahko držite od začetka do konca in je nekoliko hitrejši. Prpeji so odlična vaja za moč in vzdržljivost, kar pomeni, da poveča srčni utrip, hkrati pa tudi gradi mišice. Naslednja vaja, imenovana izpadni korak nazaj, bomo napravili v dveh intervalih in sicer najprej z eno stranjo, potem pa še z drugo. Predlagam, da začnete najprej z šibkejšo nogo in potem nadaljujete z močnejšo. Ohranjajte zravnano držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Z vdihom počasi stopite nazaj, pokrčite oba kolena in se počasi spustite proti tlom. Z izdihom obrnemo gibanje in vso težo usmerimo na peto prednje noge ter se vrnemo v začetni položaj. Nikar ne uporabljajte zagona zadnje noge, ko se vračate v začetni položaj. Pri spustu pazite, da ne udarite s kolenom ob tla, ampak se ustavite tik pred tlem. Po pisku le zamenjamo nogo in nadaljujemo z istim gibanjem. Nikar ne hitite, saj lahko hitro izgubite ravnotežje. Kolena imejte tekom gibanja ves čas poravnana s stopalom. Delo morajo v celoti upraviti noge, pri tem pa vzdržujte vzravnano držo telesa, napete trebušne mišice in zravnano hrbtenico. Hitro se spustimo na tla in pripravimo položaj visokega planka za vajo, ki je kombinacija dveh in sicer sklece in vrtenja v stranski plank. Obedve roki položite na podlago v širini ramen, lahko tudi širše. Noge postavite skupaj ali v razkorak in to je naš začetni položaj za skleco. Ohranjajte nevtralno držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Z vdihom približajte prsni koš proti tlom, z izdihom pa se potisnite nazaj v začetni položaj, na kar sledi drugi del vaje in to je dvig v stranski plank. Od tal dvignete eno roko in jo zavrtite proti stropu in zadržimo ravnotežje na nasprotni roki. Z vdihom odvrtimo nazaj,
Ponovno pripravimo za skleco in enako ponovimo še na drugo stran. Še vedno ostajamo v položaju plenka, vaja, ki jo bomo napravili, jo bomo izvedli v 2 intervalih, najprej z eno nogo, nato pa še z drugo. Dinamična vaja, ki precej spominja na položaj pri jogi. Nogo najprej približamo prsnemu košu, stisnemo trebušne mišice ter jo ponesemo nazaj in dvignemo visoko proti stropu. Pri tem pa pazimo, da je hrbtenica lepo zravnana in vrat sproščen. Nikar ne ogrozite drže, trebušne mišice morajo ostati napete in hrbtenica zravnana. Gibanje pa mora potekati tekoče in skladno z dihanjem. Po pisku samo zamenjamo nogo in ponavljamo enak vzorec gibanja. Pri vaji je poudarek na napetosti trebušnih mišic, kar pomeni, ko nogo približamo prstnemu košu, le potenciramo dodaten stisk. Ko dvignete nogo proti stropu, naj bo glava poravnana z rokami, tako da pogled usmerite med noge. Hitro se dvignemo v stoječ položaj, za vajo pivot squat, stopimo v širok razkorak, s stopali obrnjenimi navzven, pri tem pa vzdržujemo zravnano držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Zopet kombinirana vaja počepa in statičnega izpadnega koraka na stran. Pri počepu smo pozorni na držo, prsni koš imamo odprt, trebušne mišice napete in zravnano hrbtenico. Kolena pri spustu potiskamo navzven in se usedemo na navidezni stol. V fazi dviga izdihnemo, zavrtimo telo na stran in napravimo drugi del vaje, statični izpadni korak, iz katerega odvrtimo nazaj v začetni položaj, ponovno napravimo počep ter se zavrtimo še v nasprotno smer za ponovni statični izpadni korak. Ostajamo v stoječem položaju in se pripravimo za vajo curtsy lunge oziroma križni izpadni korak nazaj. Vajo bomo izvedli v 2 intervalih, najprej z eno nogo, nato pa še z drugo. Roke položite na bok, z vdihom stopite z eno nogo križno nazaj in koleno počasi približajte proti tlom. Koleno prednje noge pa naj bo poravnano s stopalom. Z izdihom se vrnite nazaj v začetni položaj, ampak ne uporabljajte zagona zadnje noge, ampak uporabite peto prednje noge. Ohranjajte zravnano držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Nikar ne hitite pri dvigovanju in se raje osredotočite na pravilno izvedbo in tehniko dihanja. Po pisku samo zamenjamo nogo in nadaljujemo z enakim gibanjem. Bodite pozorni na držo, hrbtenica ostaja zravnana in trebušne mišice napete. Koleno prednje noge naj ostaja ves čas poravnano s stopalom. Ko nogo ponesete križno nazaj, koleno počasi spustite proti tlom in se narahlo dotaknite tal brez odbijanja. Dihajte skladno z gibanjem, pri tem pa ne ogrozite drže. Hitro se sedemo na tla, sledi vaja obratnega plenka z izmeničnim dotikanjem stopal. Pokrčite kolena in dvignite medenico od tal v položaj mize. Z izdihom sledi dotik roke in nasprotnega stopala, medtem ko druga roka in noga držita ravnotežje. Z vdihom se vrnite nazaj v začetni položaj mize in enako ponovite še za nasprotno roko in nogo. Pazite, da vajo izvajate počasi, saj lahko hitro med gibanjem izgubite ravnotežje. Pri tem pa vzdržujte napete trebušne mišice. Sledi vaja sit-up oziroma trebušnjak z dvigom celotnega hrbta, pri tem pa bomo imeli iztegnjene noge naprej. Lezite na hrbet, noge iztegnite naravnost naprej in roke naravnost za glavo. Z izdihom dvignemo v tal celotni hrbet ter z rokami sežemo visoko proti stropu. S ponovnim vdihom se vrnemo v ležeč položaj, vendar pazimo, da ne omahnemo kar na tla,
ampak držimo konstantno napetost trebušnih mišic. Ponovno bodite pozorni na dihanje, kajti s pravilno tehniko dihanja boste zagotovili pravilno izvedbo. Hitro se dvignemo v stoječ položaj, zavajo izmenični izpadni korak naprej. Ohranjajte zravnano držo hrbtenice in napete trebušne mišice. Z vdihom stopite naprej, pokrčite oba dva kolena in se spustite proti tlom brez odbijanja. Z izdihom nogo ponesite nazaj v stoječ položaj, težo dviga pa usmerite na pete prednje noge in nikar ne uporabljajte zagona. Pazite, da stopate naprej izmenično in počasi, saj s hitenjem lahko hitro izgubite ravnotežje. Ostajamo v stoječem položaju, zavajam, ki je ponovno kombinacija dveh in sicer počepa z dvigom noge na stran. Postavimo se v razkorak širini ramen, vzdržujemo zravnano držo, odprt prstni koš, zravnano hrbtenico in napete trebušne mišice. Pri spustu v počep vdihnemo in se usedemo na navidezni stol ter pazimo, da kolena držimo v liniji stopal. Z izdihom se vrnemo v stoječ položaj ter takoj pripravimo za drugi del dvig noge na stran. In jo dvignemo čim višje, ampak zadržimo napetost trebušnega jedra. Nogo nato vrnemo nazaj na tla, napravimo ponovno počep in dvig nasprotne noge na stran. Sledi nekoliko bolj sproščena vaja, navidezno preskakovanje kolebnice, kar pa ne pomeni, da bomo počivali. Pri navideznem preskakovanju kolebnice pazite, da pristajate mehko, počasi stopnjujte hitrost in še vedno ohranjajte napetost vseh mišic v telesu. Hrbtenica naj bo zravnana in napete trebušne mišice. Dihanje pa naj bo skladno z gibanjem. Vračamo se v položaj počepa in sicer plije na stran in zavzeli bomo obrambeni položaj. Pozorni smo na držo hrbtenice, ta ostaje zravnana in trebušne mišice napete. Z vdihom stopimo z eno nogo na stran in z rokami v obrambni položaj, tako da jih odročimo od telesa. Kolena pri počepu potiskamo navzven, z izdihom se dvignemo nazaj in enako gibanje ponovimo še v nasprotno smer. Dvig opravite s petami, pri izvedbi ohranjajte konstantno napetost trebušnih mišic in zravnano hrbtenico. Nikar ne hitite, delajte počasi in previdno, začutite prijetno bolečino v stebnih in jo tekom gibanja vzdržujte. Vse bliže smo k koncu, hitro lezite na hrbet in se pripravite za vajo zvezni trebušnjak. Vaja, pri kateri bomo imeli iztegnjene roke in noge, ter jih tekom gibanja ves čas držali nad tlemi. Hrbtenico stisnite trdno ob tla in posesajte popet proti hrbtenici. Tekom gibanja ne dopustite, da se ustvari lok hrbtenice. Z izdihom dvignite eno roko naprej in nasprotno nogo neposredno na medenico, takrat dobro stisnite trebušne mišice. Z vdihom roko in nogo ponesite nazaj v začetni položaj in enako ponovite še z nasprotnim parom. Nikar ne zadržujte diha, dihajte skladno z gibanjem. Sledi predzadnja vaja, spuščanje stranskega plenka z risanjem mavrice. Vaja je sicer zadnja, ampak jo bomo napravili v dveh intervalih, najprej na eno in nato na drugo stran. Postavimo se v stranski plenk, tako da je dlan neposredno pod ramenom, noge postavite eno na drugo in vzdržujte ravno linijo telesa. Če imate težave z ravnotežjem, postavite spodnjo nogo pred spodnjo, s tem boste tudi zagotovili napetost trebušnega jedra. Z vdihom proti tlom spustite medenico, pri gibanju pa zraven sodeluje tudi roka. Z izdihom dvignite medenico, stisnite trebušne mišice in z roko zarišite mavrico in jo ponesite visoko proti stropu ter ponavljajte ta vzorec gibanja. Tisko samo zamenjamo stran in nadaljujemo z enakim gibanjem, kar pa pomeni, da smo že tik pred koncem.
Roko, s katero držite težo celega telesa, naj bo malenkost pokrčena. Dihajte skladno s gibanjem in držite konstantno napetost stranskih trebušnih mišic. Stranski plank je odlična vaja, ki deluje na celotno trebušno jedro s poudarkom na stranske trebušne mišice. Vaja je tudi zelo učinkovita pri razvoju moči, stabilnosti, prožnosti v bokih ter v križu. Še malo in konec. Po treningu pa ne pozabite napraviti raztezanja in poskrbite, da v telo vnesete zadostno količino beljakovin. To je to, upam, da ste uživali pri izvedbi treninga, seveda, če si upate, ponovite to še enkrat. Če so vam všeč takšne oblike treninga in če bi si jih seveda želeli videti več, pa mi pišite spodaj v komentarje. Le tako lahko vem, kakšne vsebine so vam všeč. Prijem pa, da se poslovimo, ne pozabite deliti videa dalje, ga napraviti skupaj z vašo prijateljico, mu seveda podariti like. In če si nov in če se še zmeraj nisi naročil na moj kanal, naredi to hitro zdajle. Saj si želimo 1000 naročnikov, tako da hitro naročiti. Predtem pa stisnite zvonček, da ne zamudite bodočih vsebin in presenečenj. Do naslednjega tedna, pa čau!